Danes vam povem 4 trike, kako izboljšati razpoloženje v samo 5 minutah. Dejansko so to najhitrejši načini, kako se hitro znebiti slabe volje. Zdaj, slaba volja se običajno pojavi iz določenega razloga, recimo, če ne najdemo parkirišča ali pa če stopimo na pas iz trebek, včasih pa je slaba volja bolj kompleksna posledica negativnih občutkov, ki se pojavijo bolj ali manj iz neoprijemljivega razloga. Ampak, ko je razpoloženje uničeno, ne moremo več uživati v sedanjem trenutku. Pa tudi za soljudi nismo ravno najboljša družba. No, česa ne delajte, ko ste slabe volje? Najslabše je, če se nemočno prepustite in počakate, da val neprijetnega razpoloženja izgine samo od sebe. To se sicer slejko prej res zgodi, ampak zakaj si ne bi malce pomagali z enostavnimi, dobesedno instantnimi načini za dvig razpoloženja? Obstajajo številne tehnike, s pomočjo katerih se lahko sprostite in izboljšate svoje čustveno stanje. Tokrat pa torej predstavljamo 4 najhitrejše, najzanesljivejše in najbolj osrečujoče dejavnosti, zaradi katerih se boste v samo 5 minutah počutili za odtenek, verjetno pa celo za celo paleto barv bolje. Prvi tak je sprehod na svežem zraku. Ja, raziskave kažejo, da bivanje v naravi zmanjšuje tesnobo in dviga razpoloženje. Zdaj, če živite nekje v naravi, bo to simpel. Lahko greste celo do gozda. Če pa ste v mestu, se sprehodite do bližnjega parka ali pa v kaki hrib, lahko pa tudi samo do konca ulice. V vsakem primeru boste kmalo začutili res tako izboljšanje. Tudi sicer je hoja ena najboljših telesnih dejavnosti za sprostitev. Med hojo si lahko zbistrite vaše misli, poiščete dobre rešitve in se znebite negativne energije. Druga rešitev. Meditirajte. Ja, nekaj minut zabave na mobilnem telefonu nadomestite z nekaj minutami meditacije in kmalo boste začutili, kako se duhovno razvijate in se bolje odzivate na stres. Številne študije so pokazale, da lahko meditacija možgane dobesedno reprogramira, saj zmanjšuje stres in povečuje produktivnost. Prav tako pa vas spodbuja, da se osredotočite na sedanjost in ne zapravljate energije skrbjo za preteklost ali pa prihodnost. Študije še kažejo, da meditacija pozitivno vpliva na vaše duševno zdravje, tudi če jo nehate izvajati. Če ste začetnik, potem sledite tem korakom. Zaprite vaše oči, poslušajte dihanje, osredotočite se na to, kako počasi vzdihujete in izdihujete zrak. Če um začne tavati, ga umirite s koncentracijo na dihanje. Če meditacija postane del vaše vsakdanje rutine, stalni ritual, potem bo občutek miru stalnica. Slabo razpoloženje pa zgodovina. In še tretji korak izmed 4, osrečite druge, osrečite sebe. Če ni to nekaj najlepšega, ne? Kadar smo slabe volje, se želimo izolirati, manj komunicirati z drugimi in biti sami. No, raziskave pa kažejo, da se takrat, ko se pojavijo občutki žalosti, pa slabe volje, pa melanholije, ni dobro prepustiti osami. Takrat raje pomagajmo drugim ali pa recimo živalim. S čimerkoli, z nasvetom, s pozornostjo. Raziskava, ki jo je izvedla revija Nature Communications, poudarja, da obstaja velika povezava med radodarnostjo in srečo. Raziskovalci so udeležence razdelili v 2 skupini. In sicer prva je morala v 4 tednih porabiti denar torej za druge udeležence, druga skupina pa torej v 4 tednih denar samo zase. Glede na preglede možganov pred in po poskusu so se tisti, ki so darovali denar drugim, počutili veliko bolj srečni kot tisti, ki so denar porabili samo za svoje potrebe. Drage dame, može ne tole pogledajo. Ne? No, kadar ste slabe volje, torej donirajte denar ali stvari v dobrodelne namene. To pa lahko me naredimo. Evo, može dajo nam, mi pa pol naprej popedalčkamo. Če nimate finančnih možnosti za donacije, pa lahko seveda pomagate z majhnimi dobrimi deli. Recimo, odstopite sedež na avtobusu, pomagate stari gospe pri vrečkah z robo iz trgovine ali pa pomagate partnerju pri obveznostih v službi. Ja, empatija je pogosto najboljše zdravilo za negativno razpoloženje. No, kako pa se slabo voljo spopade Jasmina? Vprašali smo jo in tole povedala. Ko sem slabe volje, se najprej vprašam, a lahko to spremenim, pa kako lahko to spremenim, oziroma, a tega ne morem spremeniti, a lahko to sprejmem. Torej, če ne morem spremeniti, sprejmem, sicer pa spremenim, da začnem delati nekaj, kar mi dvigne vibracijo. Pa, da spiješ kozarc vode, tudi pomaga. Tako in dolžna sem vam povedati še 4. Korak za instantno rešitev in to je pisanje hvaležnosti. Mislim, da že celo leto trobimo o tem, kako malo pravzaprav človek potrebuje, da je srečen in to, da vsak dan zapišete na list papirja ali pa v vašo hvaležnico 5 stvari, za katere ste v posameznem dnevu hvaležni, vam res lahko na dolgi rok spremeni vaše življenje. Tako da, pisalo v roke in gremo pisati.